Ja. Pa če smo full problemi s stajanjem zgodja, ne. Več tako smo takrat norejali, mi smo do 4-5 vsak dan delali, ne, ker smo imeli full problemov s celim Marmorjem. Ja. Se rekel, ajde, se mi zbudiš nam vsaj normalno svetamo, ne. In jaz se zbudim, oni so že delali, prijem dol s kavo, in oni tak, 14 ure, pa še skoro jaz ne morem nič govoriti še. Pa sem jih tukaj prav zadeti mi 10 minut, da se normaliziram. Vse se vidi, koliko sem bil, mislim, vse sem viško, pa sem vsega ne najdem. Koliko sem bil zelo takrat. Pa me bo prav žal. Dobro, te pa danes gremo kar v slovenščini, vsem skup lep pozdrav. Danes nisem doma, sem v enem posebnem šopu, v katerem že dolgo časa bi rad bil, pa sem puno happy, da sem tu. Se imenuje Benjamin, Benjamin Reiner in smo v šopu 45 Props. Ok, te pa malo mi povej o sebi, kako si v bistvu začel, kdaj si začel? Kako je prišlo do tega, da bi jaz imel stvari iz filmov, pa iz tega itak klasika iz 90-ih, Jurski park. Ja. Pač kot otrok sem to ful gledal, in kdo kot otrok ni hotel imeti stvari iz filmov, ali pa ne vem, Back to the Future, pa taki primeri. In pa sem se spravil, ko sem malo starejši na internet, in sem ugotovil, da je cena takih stvari zelo draga, pa sem videl, da moram nekaj drugega se spomniti. Pa sem pravil ljudi, da dejansko to delajo sami. Forumi, Facebook so me dosti naučila, kako se rokovati z orodjem, kakšne materiale uporabljati. Pa sem prišel do tega, da lahko sam stvari delam. Take. Smo pa. To je best. V bistvu, koliko let si... Mislim, da je zdaj že 5, 6, mislim. 5 ali pa 6, zdaj ne čisto točno. No pa do zdaj si že kar dosti veliki arsenal vseh mark naredil, pa koliko cirka projektov si do zdaj začel, pa koliko si jih končal, tako? Res ne bi znal povedati, ampak zihar je bilo že letos 5-10 projektov. Tako da res. Vsak let jih je več. Okay. Kaj pa 45 Props, odkot ideja za to? Zgodba je dosti smešna. Takrat, ko sem začel, čez nekaj časa v bistvu sem mi še začel pomagati. In smo rabili neko ime, prepoznano ime, pod katerim bi vsi skupaj delali, In zelo dolgo časa nismo prišli do nekega imena in pa smo na koncu prišli do tega, da sem mislil za svojo najljubšo številko, 45, in Props, ki ga skoraj vsi uporabljajo v tem biznisu, kako naj rečem, in tako prišel ime. 45 Props. Kjer je pa v bistvu bil ta prvi projekt, ko si ga delal? Prvi projekt je bil mešanica Skyrima pa Star Warsa, Boba Fett. Ideja je prišla od boga Volpina, ki je naredil. To je bil v bistvu prvi tak večji projekt. Drugi je bil pa Daft Punk, pa sledil. Daft Punk, kjer je od njih dveh si ga začel? S katerim si začel? Začeli smo s Zlatim, Guy Manuel, pol je pa prišel še Tomas. V bistvu vse sta se delala naenkrat, ampak prvi je bil Guy Manuel. Kaj pa imaš kakšen taki projekt, ko ti je v bistvu vzel največ časa, ali pa si naprimer najbolj ponosen na njega, ko si res to je bilo pune zajebano, pa si speljal, pa si happy? Po moje je kar Stormtrooper, mislim, ponosen jih nisem, ker takrat, ko smo ga delali, je bil vse super in fajn, ampak ko se skill level višja, pol vidiš napake na prejšnjih projektih, v bistvu pol, zdaj kako gledam na to je tako, če smo že mogli narediti, ajde v redu, ampak zdaj takrat mislim, da za tisto zadnje, ko smo ga takrat imeli, pa budget, pa vse to, mislim, da je kar v redu ratalo. Še vedno je eden izmed največjih projektov. Ja. Koliko folka je takrat delalo na njem? 2? 2 sva bila glavna, pa je bilo pa še ne 5 podljudi. Se konstantno en dan en prišel pomagati, tako. Smo se malo menjavali, ampak 2 sva takrat glavna. Nice. Kaj pa, ne vem, ko si naprimer začel, kako so sploh familija, kako je gledala v bistvu na to, so se te zastopili ali? V bistvu bolj ne, v bistvu oče, ker tudi nekaj modelira, drugim se pa v bistvu to bolj zdaj zapravljanje časa in denarja za brezvezne stvari, I feel, ja. Ampak na koncu, ko si jo zvečer po televiziji, ker je bila premiera in so pa ponosni in druge stvari, ki jim pa neseš pokazati končan izdelek, zdaj je kar boljšno. No, super. Zdaj zastopijo. Zakaj preživljam tukaj cele noči? The best. Kaj pa, mislim, ne familija, kaj pa kolegi pa to, mislim, so navdušeni?
na tem? Pa vsak, ko prvič prije noter, je kar tisto na tvoja navdušenja, koliko si bil ti na začetku. Ampak me je pa to že v bistvu vse posledko čisto samoumevno, ne vem. Ne bi si mogel predstavljati dneva, ko ne bi videl, ne vem, Star Warsa, take stvari, ne. Ti je kar domače, da so vsak Ja, v bistvu mi je res domače, pa tudi te, ko se pač res skozi družbo in je tudi že pač kar spet smo kle, spet kaj delamo. Nice. Pa v Pa bistvu, prvič pride, pa v bistvu pač je, jaz kar šokiran. pa vsak dan ste v šopu? Vsak dan, Vsak dan. vsaka noč. Jutro. Do 4 praviš? Nekje do 4, ja, je ponavadi kar urnik. Ja. Odvisno od dneva, ne, če je še deadline dol, če se še ne pomene stvari, ne. Tako da. Z Volpinom si kdaj tako stopil v kontakt, da ste se menili? Z Volpinom sem stopil samo enkrat v kontakt, takrat, ko sem mu poslal prvi projekt. Je takrat, ko je v bistvu pohvalil. Da ne vem, je bilo to res ali je bolj tako, do vsakih pač, v redu si naredil. Nice. Kak ti je v bistvu težavo predstavljalo kalupiranje, pa ali si vse se že prej delal? Ja, s kalupiranjem sem bil skar v boju. Naredil sem do zdaj na 4-5 kalupa, ampak noben ni rato. Ja. Vedno sem imel probleme z njimi. V bistvu pa sem kar mal bupal nad njimi, a ne. Ampak zdaj pač to še pred, ker sem mogel kalupirati, ker sem jih rabo več in sem rekel, pač bomo še enkrat probali. Res sem si pač spet vzel dvojno toliko časa, kakor bi si po mojem mogel. Tako da končno je rato en dober kalup, pa veliko več odlitkov. Nice. Zdaj pa en serious question, kaj bo še? Like, totalno handmade, ali pa s pepakuro, ali 3D print? To je ful težko vprašanje, o katerem smo se mi ful veliko časa pogovarjali. Jaz sem bil zelo velik zagovornik ročnih izdelkov in pač printerje sem v bistvu ful hejtal. Ja. Ampak je pač, če pogledaš, z roko ne moreš vsega narediti. Koliko pač CNC ti pomagajo, ne vem. V bistvu jaz jemljem printer isto kot navadno orodje, kakor ne vem, žaga, a ne, ali pa ne vem, bor mašina, meni je to isto, a ne. Samo da ti v drugi način pomagajo, ne. Tako da je res, da je pač, moraš appreciatati neke stvari, ki so handmade veliko bolj, ampak z roko ne moreš narediti tako hudih projektov, kakor jih naredi z mašinami, na primer. Če pogledaš Volpina, kakšne mašine ima, ne, take stvari nikoli ne bi mogel z roko narediti, ne. Tako da. Ja, samo on ima velik večji arsenal celega, vsega, ne. To je res, ja. Za vsako malenkost ima svojo To je res, mašino. ja. Za, ne vem, šmirglanje ima 4-5 mašin različnih stvari. Super, kakve so kaj naslednji projekti? Je kaj zapovedati ali je bolj skrivnost? Skrivnosti trenutno ni, no. To je bilo na začetku, so bili vsi projekti skrivnosti, te pa ni, ne vem. Tale iz Bioshocka, Spencer Mask čaka še vedno, ki bo moral biti končan zelo malo. DVA headphones. Sem pa več ne vem, zihar kakšna vikniška čelada spet, ker sem obseden s takimi stvarmi. The best. Ja. No, sitove maske, mislim, sit maske bo na prodaj tudi? Ja, bo available sam v zelo hitrem času v bistvu, no. Ok. Tako da, to je to. No, super. Hvala ti za vse odgovore, ne. V descriptionu spodaj lahko najdete link do Facebook strani, do YouTube strani, do Instagrama. Instagram, ja. Še ga? Spletna stran, Instagram, Facebook, je to. Evo, to vse lahko najdete na spodaj descriptionu. Hvala ti za vse Hvala odgovore, ne. Pa se vidimo drugič. Vsem skupaj še enkrat hvala lepa za gledanje. Ob koncu brat rekel, da je bilo res svetovno v 45 Props shopu. Bilo je res dosti za videti, upam, da je dobro razvidno iz videoposnetkov, da je shop res založen za stvarmi, ko priješ noter direktno levo in desno, je polno mask, polno vsega, v glavnem lahko si res napaseš oči, res je svetovno in verjamem, da v bistvu to ni bila zadnja stvar, ko ste jo videli, da se bo zgodila z 45 Propsom. Upam na to. Še ena stvar je v bistvu. Ob koncu, in tega nisem posnel, ob koncu srečanja mi je Benjamin podaril eno stvar in sicer tole, kaj vidite zdaj tu. Ta maska je v bistvu Sith Acolyte maska iz igre Old Republic Star Wars in v bistvu jaz sem jo prefarbal in video bo kmalu prišel gor. Upam, da boste še v tem uživali v bistvu. To je pa v bistvu z moje strani vse. Še enkrat hvala lepa
Benjaminu na prvem mestu, da nam je dovolil snemati, pa da nas je spustil v shop. Kot drugo se je rad zahvalil Naročan za družbo, podporo. Tako da, hvala obema. In upamo na nove podvige. Tako da, vsem skupaj hvala lepa in se vidimo drugič.